Na kmetiji Korenjak, po domače pri Loških, v Lazah pri Dramljah, smo imeli priložnost podrobneje spoznati traktor New Holland serije T540 Auto Command. Na traktor smo imeli priključeno sprednjo kosilnico New Holland DuraDisc F320. V prenovljeni seriji T5 so štiri modeli od 113 do 144 konjskih moči. Vsi štirje modeli so opremljeni z štirivaljnim motorjem prostornine 4,5 litra. Nivo izpušnih plinov stopnje 5 dosegajo z obrizgavanjem sečnine oziroma AdBlue. New Holland ima na voljo različne vrste menjalnikov. Najpomembnejši so pri večjih serijah naslednje izvedbe, in sicer Auto, Elektro in Dynamic Command. Pri testnem traktorju imamo novo generacijo Auto Command brezstopenskega prenosa. Z nadgradno hidrostatičnega dela prenosa z sistemom dvojnih sklopk so v najpomembnejših hitrostnih območjih, ki so v uporabi pri delu, praktično izničili dobro poznane izgube klasičnih brezstopenskih prenosov. Testna serija ima možnost izbira dveh hitrostnih območij za vožnjo naprej za eno dvojno sklopko. Največji izkoristek z 100% mehanskim prenosom je omogočen pri prvem hitrostnem območju do 12 km na uro ali pri drugem območju do 40 km na uro. Naš traktor tako v eko izvedbi doseže hitrost 40 km na uro že pri 1600 vrtljajih na minuto, kar občutno zmanjša porabo goriva pri transportu. Dvižna zmogljivost zadnjega hidravličnega dvigala se je povečala na 5500 kg. Zmogljiva Megaflow tandemska hidravlična črpalka za zaprtim krogotokom zagotavlja do 113 litrov na minuto zunanjim hidravličnim porabnikom, neodvisnih 34 litrov na minuto pa je vedno na voljo za krmiljenje. Traktor odlikuje prostorna in vzmetena kabina Horizon, ki omogoča preglednost na vse strani. Hrup kabini je le 72 decibelov. Italijani so se potrudili tudi pri ergonomični desni konzoli, saj je vse na dosegu roke. LCD barvni prikazovalnik za zaslonom na dotik je prikazovalnik, ki na eni enoti omogoča upravljanje ISO-kompatibilnih priključkov, podpira pa tudi sistem samodejnega krmiljenja s pomočjo satelitske navigacije. Za svoje mnenje o traktorjih New Holland smo poprašali tudi gospodarja kmetije pri Loških. Z traktorji New Holland smo zelo zadovoljni, na naši kmetiji so že cirka 15 let. Sicer so že prej bili tudi Fiatovi. Na modro barvo traktorjev so navajeni tudi že najmlajši člani družine Korenjak. Traktor New Holland T540 Auto Command ponuja veliko možnosti za svoj denar. Veliko priljubljenost New Hollanda potrjuje tudi njegov tržni delež v Sloveniji.